Pozdravljeni bodoči dijaki v naši učilnici za robotiko. Moje ime je Oliver Milinčič in učim predmet robotika. V naši sodobni moderni učilnici imamo poleg vse ostale avtomatizirane opreme od proizvajalcev Siemens tudi moderne robote od svetovno znanih proizvajalcev ABB in Yaskawa. Kaj bomo počeli v naši učilnici? V naši učilnici bomo poleg osnovnega programiranja izvajali še druge izzive, kot so 3D tiskanje z industrijskimi roboti, varjenje z industrijskimi roboti in še kup drugih znamenitosti. Saj se tudi naši dijaki, ki se upišejo na naši šoli, ukvarjajo z raziskovalnimi nalogami in drugimi tekmovanji. Zato ste dobrodošli in srečali se boste z različnimi izzivi, ki so realni tako v realnem življenju, tako da ko boste šli iz naše šole, boste obvladali zadevo. Hvala vam in dobrodošli.